Kajti, podjetništvo in ne samo v kulturi, torej vsakem podjetništvu je izrednega pomena, da se vsi deležniki vedno znova učijo in prilagajajo novim razmeram. Kajti vedno so na trgu in v kulturnem okolju, v medijskem okolju, vsem okolju okoli nas, se razmere spreminjajo. In tehnologija napreduje. Jaz sem zelo zadovoljen, da smo mi dost tehnološko usposobljeni v kulturnem centru v Mariboru recimo in da vedno sledimo, vse poskušamo slediti novim tehnologijam in da smo tukaj dost dobro omreženi recimo. Ne. Lahko bi bili sve še boljše, ampak smo najbolje od vseh, v tem smislu smo mogoče na vrhu v Sloveniji.